Dober večer, spoštovane dame in cenjeni gospodje. Prijetno pozdravljeni na predvečer slovenskega kulturnega praznika. Med nami pozdravljam nocojšnjega osrednjega govornika, slovenskega literarnega zgodovinarja, dr. Igorja Saksido, župana občine Litija Francija Rokavca, podžupanjo Lijano Lovše, podžupana Borisa Doblekarja, člane občinskega sveta, direktorje javnih zavodov in ravnatelje in častna občana gospod Heleno Fojkar Zupančič in častnega občana Jožeta Drnovška. Med nami prav lepo pozdravljam še vse kulturnike v občini, ki sami ali pa v sodelovanju z javnimi zavodi ali drugimi društvi ustvarjajo pester program kulturnega dogajanja v občini. Skozi vse leto. Dobrodošli, nocojšnji večer je v prvi vrsti posvečen vam. S himno nas je pozdravil zbor svetega Nikolaja pod vodstvom dirigentke Helene Fojkar Zupančič. Zbor je bil ustanovljen pred 26 leti kot župnijski zbor, a je kmalu prerasel lokalno okolje in postal eden vidnejših evropskih zborovskih sestavov, ki združuje pevce iz Litije in drugih slovenskih krajev. V lanskem letu so pripravili gala koncert najlepših opernih melodij skupaj z zborom Adoramus Logatec, simfoničnim orkestrom Cantabile in solisti. Koncerta so izvedli jeseni v Logatcu in v Litiji. Zbor se nam bo v nadaljevanju predstavil še z dvema slovenskima pesmima, in sicer Petelinček je zapel in Ta na Solbici. Oh
Ta na solbici se poračalo, jalo lili lejo, lele lili jo. Ta na solbici se poračalo, jalo lili lejo, lele lili jo. Sonde, na glas termale, da so bilo prizvazile. Sonde, na glas termale, da so bilo rizglasnile. Hvala zboru svetega Nikolaja, še jih bomo slišali nocoj. Na predvečer slovenskega kulturnega praznika se bomo ozrli v pomen, ki ga nosita tako praznik kot tudi kultura za naš narod. Praznik je zametke dobil na začetku druge svetovne vojne, ko je leta 1941 po sklepu osvobodilnega gibanja nastalo vseslovensko praznovanje obletnice pesnikovega rojstva. Leta 1942 pa so tudi z mislijo na Prešerna predlagali 7. februar kot slovenski narodni praznik vseslovenske enotnosti. 8. februarja pa kot praznik slovenske kulture praznujemo od leta 1945, predlog zanj pa so podali člani odseka za prosveto pri predsedstvu SNOS 28. januarja 1945 v Črnomlju. Dan pesnikove smrti februarja in ne dan njegovega rojstva decembra je bil primeren zato, ker se je tedaj mogoče kritično ozreti v kulturne dosežke minulega leta. Prešernove nagrade so se začele na državni ravni podeljevati leta 1947, torej ko so se razmere po koncu druge svetovne vojne dovolj umirile in so lahko nagradili dosežke prvega leta po končanih spopadih. Vendar podelitev nagrad ni pomenila začetka popolnoma nove tradicije, ampak je imela ta korenine že v predvojnem času. Na dan smrti Franceta Prešerna, torej 8. februarja, so nagrade podelili že leta 1939. Šlo je za priznanja, ki jih je za posebne dosežke podeljevala ljubljanska občina, namenila pa jih je tako znanosti kot umetnosti, kar se je ohranilo še kar nekaj let po vojnem času. In tudi danes se ob kulturnem prazniku spominjamo vseh kulturnih dosežkov v preteklem letu. Zato zdaj na oder vabim župana občine Litija, Francija Rokavca.
Lep dober večer, spoštovane občanke in občani, lep dober večer, spoštovane gospe in gospodje, dragi prijatelji kulture. Ponosni smo, da smo v središču Slovenije in da je že leta 1982 na pomniku Geos bili zapisane znamenite verzi iz Prešernove Zdravljice. Žive naj vsi narodi, ki jih repene dočaka dan, da koder sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan. Ne vrag, le sosed bo mejak. To so izjemne besede, ki so bile zapisane že mnogo let, desetletij in tudi stoletij pred današnjim dnem. Pa še vedno so tako kruto realne in mnogim narodom nedosegljive. Zato smo lahko ponosni, da živimo v samostojni, neodvisni državi Sloveniji in da je bila prav kultura, prav slovenska pesem, slovenska beseda, slovenska knjiga, tisto, ki je oralo ledino naši nacionalnosti, domovinskosti in seveda tudi državotvornosti. Zato je še kako na mestu, da kulturi seveda namenimo poseben praznik, enkrat na leto, ampak da se ga kulture zavedamo tudi vseh 365 dni med letom. Zagotovo lahko trdim, da smo v lanskem letu prav na področju tudi infrastrukture kulture imeli dve pomembne pridobitve. Obnova in celovita ureditev parka na Trgu Svobode v Litiji Plečnikovega spomenika in pa dokončanje zunanje obnove cerkve Marijine Buzete na Dolah pri Litiji. V lanskem letu moram iskreno se zahvaliti vsem kulturnim delavcem in ustvarjalcem. Na čelu najprej z Zavodom za kulturo, mladino in šport, knjižnici Litija Šmartno, glasbeni šoli Litija Šmartno, gimnaziji Litiji, vsem trem osnovnim šolam Litiji, Gradec in Gabrovki in seveda vsem številnim društvom, ki delujete v občini Litija, še zlasti številčnim pevskim zborom na čelu z zborom Svetega Nikolaja, ki nas vsako leto navdušuje z novimi dosežki. Lipi, ki bo letos, tako Lipkam kot Lipcem, ki bodo letos slavili jubilejno 140-letnico delovanja. V lanskem letu se je še kako proslavil tudi zbor, Valvazorjev zbor in pa seveda pevke iz Fibole iz Vač. In seveda vsem, ki ste delovali na področju kulture, res iskrena hvala. Res, da podeljujemo naše nagrade ob občinskem prazniku, nagrade Petra Jareba, ki je prav takrat pred 140 leti bil eden izmed snovalcev kulturnega razcveta v našem mestu. Spoštovane občanke in občani, gospe in gospodje, želim vam prijeten večer, še zlasti pa prijetno praznovanje kulturnega praznika. Kultura smo ljudje. Hvala. Three strike, three rumble.
Kunalaksitoita leijakanna, tenubia kaikki laulavanna. Kunalaksitoita leijakanna, tenubia kaikki laulavanna. Aia, mbarie, mbarigarie, aia, mbarie, mbarigarie. Kunalaksitoita leijakanna, tenubia kaikki laulavanna. Kunalaksitoita leijakanna, tenubia kaikki laulavanna. Aia, mbarie, mbarigarie, aia, mbarie, mbarigarie. Kunalaksitoita leijakanna, tenubia kaikki laulavanna. Kunalaksitoita leijakanna, tenubia kaikki Najlepša hvala zboru svetega Nikolaja, ki se nam je v drugem delu predstavil z dvema pesmima latvijskih avtorjev in sicer skladbo Father Thunder in Vindo. Pri zadnji skladbi je na drumlico igral Žiga Tori, na kahonu pa je bila Polona Rakar. Še enkrat iskrene čestitke za ta nastop. Pomemben del kulture vsakega naroda je književnost, zapisana v njegovem jeziku. Z njo se širi jezik, besedni zaklad posameznika, ki z njim raste na številnih področjih. Vzgajanje mladih bralcev se začne takoj ob rojstvu z branjem pravljic, ki ne le širijo besedni zaklad, učijo branja, pač pa širijo domišljijo, ki vodi v kreativnega odraslega. V času pametnih naprav se pomen branja vedno bolj potiska v ozadje. Kvalitetna mladinska književnost pa je ključna pri ustvarjanju odraslih bralcev. Strokovnjak na področju mladinske književnosti je nocojšnji osrednji govorec, dr. Igor Saksida, literarni zgodovinar, ki raziskuje zgodovino in teorijo mladinske književnosti ter didaktiko književnosti, piše učbenike oziroma vodi avtorske ekipe za njihovo pripravo. Je najvišji
najvidnejši raziskovalec mladinske književnosti mlajše generacije, ki združuje spoznanja predhodnih slovenskih raziskovalcev. Zdaj ga vabim na oder, da z nami podeli nekaj misli ob letošnjem kulturnem prazniku. Spoštovani gospod župan, cenjena gospa podžupanja, direktor, vrli prijatelji umetnosti in kulture, moram reči najprej, da sem počaščen, da ste me povabili med vas na predvečer slovenskega kulturnega praznika. Mora biti ta predstavitev o mlajši generaciji raziskovalcev bi utegnila imeti tu in tam kak nujen popravek, verjetno je na spletu ta podatek že kar nekoliko zastarel, pa vendarle. Vesel sem, da sem med vami, počaščen seveda tudi, sam nisem, kot je že iz predstavitve povsem jasno, niti pesnik, niti pisatelj, ne slikar, ne kipar, ne glasbenik, kot je očitno tudi ne baletnik, ampak preprost učitelj književnosti, ki skuša skupaj z mladimi razmišljati o tem, zakaj pravzaprav brati literaturo, književnost, poezijo, prozo, dramatiko, karkoli že, v teh čudnih časih, ki res niso najbolj naklonjeni tišini, zbranosti in misli, ki se skriva v tej tišini. In tako sem razmišljal, kaj naj bi pravzaprav spregovoril vsem vam danes v povezavi s kulturo. Pa sem se domislil, da bi najprej pogledal v slovar, kjer bi morda našel opredelitev besede kultura. In če dam zdaj v oklepaj vse tiste definicije, ki so bolj, recimo temu, kmetijske, kot je recimo neka kultura na polju, ali pa biološke, kultura tega ali onega mikroba, sta mi v oči padli dve opredelitvi. Prva govori o tem, da je kultura seveda skupek dosežkov človeške družbe, torej neka slika, pesem in podobno, pa sem se spomnil na mlajše ustvarjalce, tiste zares mlajše, pomeni recimo 20 do 30, 40 let, ki so mi tu in tam v kakih pogovorih o književnosti sodobnega časa rekli, književnost, pesniki, pisatelji, pa tudi najbrž bi dodali slikarji, če bi bili iz te skupine, to je ogrožena vrsta. Danes vse že naredi umetna inteligenca, ta z tujo kratico AI, slavni megageni, ki ima dostop do vsega človeškega znanja. No, pa sem si rekel, prav, pa bom poskusil recimo vprašati slavni Chat, dati mu neko, tako kot profesor nalogo, vprašati ga, če bi znal napisati sonet o kulturi, ki naj ima rimo in zgradbo soneta, naj pa tudi vključi besede, dve besedi pravzaprav, slovenski in Prešeren. Ne bom vam vsega bral in se vam s tem maščeval, recimo za Bog si ga vedi, kateri greh iz preteklosti, ampak naj preberem samo eno kitico. V svetu, kjer kultura se rodi, slovenska pesem v srcu odmeva. V Prešernovih verzih se spoznamo, v njegovih besedah narod oživi in se dviga. No, rime že ni upošteval, pa tudi sicer so se mi zdele te misli bolj ali manj poceni, da takole rečem. Tale naš AI je v tem primeru bolj IA kot kaj drugega. No, dobro. Verjamem seveda, da bodo strokovnjaki za strojno in programsko opremo tega velikana še razvili, dodelali, pa tudi, če bi ga dodelali do te mere, da bi kot Prešeren pisal sonetne vence v tej bravuroznosti slovenščine in to v času, ko Slovenci niti izraza za stranišče nismo imeli, tudi kaj dosti jih ni bilo, tako da je po Ljubljani dehtelo iz vseh mogočih lukenj to ali ono. No, pustimo zdaj to. Tudi če bi to naredili, bi se mi še vedno postavilo vprašanje, kdo govori z mano, ko mi napiše pesem. Z mano govori stroj, z mano govori mrzla umetna inteligenca, z mano ne govori živi pesnik, kot recimo pokojni Tone Pavček, ki sem ga imel čast tudi poznati, pa tudi veliko je pripovedoval o samem sebi, o svoji ljubezni do domovine, do vina,
kako bi drugače Dolenc sploh lahko živel, Kanada na tem svetu brez kapljice dobrega vinca, in ni čudno, da se je preselil tja, kjer je morebiti vsaj rdeče vino za spoznanje bolje, to je na moje primorsko. No, govoril je mimogrede o tem, kako kramlja z angeli, ko sedi pred svojo kletjo, kako jih sprašuje, kdaj boš zarel šparon in kdaj bo treba si vzeti čas za res in potem za opazovanje teh trtin. Na koncu pravi, pa govoriva še o tem, da bo ob mojem koncu mi povsodil krila, da odletel bom Bog ve kam v nebo, poslušat mrtvih živa sporočila. Kultura smo ljudje, piše tule nad mano seveda, in kultura ni komunikacija z materijo, ki se ji reče umetna inteligenca, pač pa sporazumevanje, pogovor med živimi ljudmi. Zanimanje za njihove izkušnje, za njihove bolečine, za njihova veselja, za vse tisto, kar zbližuje vse nas z velikimi ustvarjalci, ki imajo samo to prednost, da znajo vse to tudi izraziti. Je pa kultura v slovarju slovenskega knjižnega jezika definirana še nekoliko drugače, in tu mi boste dovolili, da bom morebiti malo učiteljsko aktualen, tudi kritičen. Kultura je namreč tudi lastnost človeka glede na obvladovanje, uporabljanje splošno veljavnih načel, norm, pravil pri vedenju in podobno. In tu mi seveda pride na misel besedna zveza bralna kultura in povezava te besedne zveze z bralnimi navadami Slovencev. Te žal niso najboljše. Več raziskav je z tega področja, če omenim samo dve. Knjiga In bralci 6 iz leta 2019, se opravičujem, piše o tem, da 49% Slovencev ni prebralo v enem letu niti ene knjige. Potem smo se malenkost popravili in zdaj v zadnji raziskavi iz leta 2024 je ta odstotek upadel na 42, še vedno pa to ni kakšna spodbudna številka, da polovica naroda nikoli ne prebere nobene knjige, nas lahko vsaj skrbi, če že ne rahlo žalosti. Kot glavni razlog za nebranje navajajo, ni časa, smo preobremenjeni in tako naprej. Človek bi se vprašal, koliko časa si pa ti isti brezčasniki namenjajo recimo za mrzle zaslone takih ali drugačnih naprav. Skrb vzbujajoče je tudi to, da med mladimi, kar do 24. leta, kar 76% bere samo v angleščini. In ni naključje, da je eden od avtorjev te raziskave, Samo Rugl, povedal tole: če želimo ohraniti slovensko krajino, moramo slovensko knjigo vzpostaviti kot vrednoto, izražanje v slovenščini pa kot človeško vrednost. Umetna inteligenca nas ne bo osrečevala, prepričan sem, in raziskave tudi kažejo, da beroče nacije, beroči narodi, med katere štejemo zlasti tiste na severu Evrope, berejo več in so hkrati tudi zaradi tega srečnejši, počutijo se varnejše, počutijo se sprejete v okolju, v katerem posameznik dela, soustvarja in ga sooblikuje. Recimo, na Norveškem je družinsko branje pogosto v 75% vseh družin, na Slovenskem redno otrokom bere slaba tretjina staršev. In še nekaj je. Če je kultura tudi način vedenja, način sporazumevanja s knjigo, potem bomo morali vsi skupaj najbrž sami sebi in mladim dopovedovati, da je to v tem zares čudnem svetu tudi priložnost za umik. Jaz mojim študentkam in študentom vedno rečem, berite književnost ne zato, da boste naredili izpit pri meni, kar seveda ni nepomembno, pa vendarle, ampak zato, ker so tisti trenutki, tiste ure, ki si jih boste vzeli zase, res samo zase. Pustite telefone, odklopite se od zaslonov, nič se ne bo podrlo, ne bo nikakršne katastrofe, če morda ne boste ta trenutek vedeli, kaj vam ta ali oni sporočajo na Instagramu, TikToku ali komorkoli ali katerikoli drugi platformi že.
ki je pred nami. In verjemite mi, seveda, kar nekaj mladih mi v tem tudi verjame in si vzamejo čas zase. Zadnjič smo imeli izpite, 2 dni od tega, pa mi je Poba, za katerega nikoli ne bi rekel, da je zelo veliko prebral, prinese velik debut dnevnik branja, profesor, glejte, vse to sem prebral, pa še ilustriral in veste, te knjige imajo nekaj v sebi, jaz zdaj raje berem, res, odklopim se. Pa še nekaj je treba mladim in vsem nam povedati. Knjige so tudi priložnost za kritično razmišljanje o tem svetu. Zato, da jih ponotranimo, da v njih razmišljamo, da se naučimo tudi odzivati se na vse mogoče krivice in stiske tega sveta. Knjiga nam ne ponuja stereotipov, nam ne ponuja udobja kot mediji, nam ne ponuja kar naprej ene in iste mantre, da si je srečo mogoče kupiti, ampak nam ponuja sporočilo, da je treba biti, opazovati svet, biti do njega kritičen, biti aktiven v svoji domišljiji in potem seveda spreminjati najprej samega sebe in šele na to vse to, kar pride za tem. Svoje okolje, graditi boljši svet, boljšo družbo. Ne pa izumljati alternativna dejstva, teorije zarote in tako naprej, kar nam seveda tudi ponuja smetišče po imenu internet. In nazadnje, vsi skupaj bomo kot starši morali prepoznati tudi vzgojno vrednost literature, tudi njenih problemskih tem. Zato ne bomo bentili in robantili, če bo profesor slovenščine v osnovni ali v srednji šoli dal za domače branje kak problemski roman, ki kaže otroštvo kot bolečino, ne pa kot čas, ko smo vsi skupaj zaviti v sladkorno peno. Zato bomo spodbujali učitelje, da bodo visoke cilje postavili pred svoje dijakinje in dijake ali pa učence in učenke, ker samo visoki cilji, samo kultura dela, spoštovanja avtoritete in tradicije vodi svet naprej. Ne pa ležerna predstava o nekakšni igrivi in prijazni šoli, kjer ni treba ničesar početi in je glavna mantra samo igra, igra, igra in prijaznost. Nič prijaznega ni v tem, če otroke ne vešče kritičnega mišljenja, ki ga dobivajo skozi kulturo, zlasti skozi branje, spustimo potem na precej krut trg dela, če ga seveda jemljemo v evropskem kontekstu. Kriza učiteljskega poklica, ki smo ji priča, ni kriza tega, da mladi ne bi želeli učiti, da ne bi bili radi učitelji. Je kriza tega, da se morajo mladi učitelji in učiteljice bistveno več kot svojim temeljnim poslanstvom, to je navduševanje otrok za snov, ki jo predavajo, ukvarjati z Excel tabelami, takimi in drugačnimi stebrički in starši, ki so tu in tam precej naporni v svoji nestrokovni kritiki naših, recimo temu, kurikularnih ali pa šolskih vsebin. Ampak ne bomo končali v teh temnih tonih. Končajmo s Prešernom. Za vse vas, ki ste prijatelji kulture in umetnosti, bi rekel tole. Nazadnje še, prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni naj živi vsak, kar nas dobrih je ljudi. Hvala lepa. Doktor Igor Saksida, najlepša hvala za te besede in ker ste potrkali na naše vesti. Kultura Slovenije je zaradi njenega geografskega položaja zelo pestra. Tu se prepletajo tako vplivi slovanske, germanske kot tudi romanske kulture. Kulturo izražamo skozi tradicijo, mitologijo, skozi glasbo in ples, literaturo, tudi kulinariko, umetnost, film in gledališče. Predvsem glasbena scena je, kot smo lahko danes z zborom svetega Nikolaja že slišali, pestra in razgibana. V drugem delu današnje prireditve se nam bo predstavil duo Hostnik
Pakrečič. Tomaž Kostnik je koncertni pianist, šansonjer, pesnik in avtor glasbe za najrazličnejše priložnosti v več glasbenih slogih ter sodeluje z mnogimi umetniki in obsežnim opusom. Mitja Krečič je violinist, skladatelj in aranžer, ki prav tako deluje v več glasbenih slogih ter sodeluje z mnogimi umetniki in glasbenimi skupinami. Skupaj sodelujeta pri številnih projektih, tudi kot duo Kostnik Pakrečič. Samo svoje vstopata na področje šansona, kjer pokažeta, kakšen naj šanson sploh v 21. stoletju bo, da je svež in da ga ni povozil čas. Poezija v dialektu, ki svoj navdih včasih najde tudi v hlevu. Glasba, ki zajema iz bogato založene shrambe domačih in tujih zvrsti, nato pa z izmojstrenim občutkom vrhunskega šefa skrbno odmeri prave sestavine. Pa jima prisluhnimo. Večer. Ja, midva sva Kostnik Pakrečič. Mateja, zdaj sva pa res že postala ljubljenca Prešernovih proslav. Vsak let, lani bil žalc. Ampak vas moram prav pohvaliti, ker sva bila v Škofji Loki, moji rodni Škofji Loki, je bilo tako, 3 komadi med protokolom, pol pa govorance in tako naprej. In pa ne bi bil najen koncert, pa urce, tako kot je danes zamišljen. In se pojavlja na odru, vsi vstanejo, sem rekel, poglej, rodna gruda, že na začetku ovacije. Figo. Vsi korito, 40 minut nastopava sama sebi. Sva rekla, saj pol kaj dobila za podzob. Figo. Sva šla na postajo na kebab. Tako da sva zelo vesela takega gledališkega vzdušja. Hvala vam za povabilo in za tako pozornost. Začela pa... Kar zaploskajte si, ja. Začela pa z eno narečno, ki nosi naslov Lahdev jutar sonce sjel. Lahdev jutar sonce sjel, lahko pa denov. In moj jamral, da je kraj dan, ta drug pa, da je dali noč. Lahdev je odjale, jeseni prišla, ti už pa prav klavrn gledala v tla. Lahdev glav se tvija vrtila, vsa zgubljena leta. Ka preveč odla naglej, človek ni krhk, se koj postara. Star, ratalok sem gun, sonce sam zase špara. Lahdev jutar sonce sjel, lahko pa denov. In moj jamral, da je kraj dan, ta drug pa, da je dali noč.
Hvala lepa. Ja, jaz zgodbe nabiram v domačem okolju, ene so celo del družinske tradicije, žal. Tudi naslednja je taka, bom pol povedal, za kaj se gre. Uvodnak se je stegnil, je naslov. Se pržvali, ni dosti drgar, se pržvali, nikoli ni bilo nič bolj. Utak se je stegnil, pa je glava zazjala, pa ga je nadrešil, pa manca ideala, pa da ga bo voda še kdaj poslala. Hvala. Ja, sami ste si krivi. Pa ste naja pa povabili. Ja, to je resnična zgodba moje stare oziroma prababice. Je bila ena izmed številnih otrok in je padla v odnak v otroštvu. In potem jo je prijateljica ven zvlekla in ko je prišla do mame, je mama rekla, da je škoda, ker ni kar not ostala. Ja, mi imamo bogato tradicijo črnega humorja, pa na suhi, ampak tle niti ni črn humor, ampak je stvar resna in mene je to blazno fasciniralo, ker vsaka žival načeloma poskrbi za svoje mladiče, pa človeku pa to ni tako. Tako, kot pravi Svetlana včasih, ni vsaka mama dobra mama. In jaz tega, mene to fascinira zato, ker preprosto tega ne razumem, kako je to možen. Tako da, ja, take zgodbe mi dva sprava v musko, velikrat pa ne sam take, da noter čist prestrašeni. Zdaj pa eno, ki jo še nikoli nisva se jo prešparala za danes. Ta pa ni v dialektu, v svetu jasnih mej je naslov, govori pa o letnih časih. Jaz sem blazen fan letnih časov, tako kot so pri nas v Škofji Loki. Zmer se veselim naslednjega. Pa je zima, pa se jo nažreš, pa začne vse cveteti, pa vse diši. Pa se tudi tega malo nažreš, pa prije ona vročina, pa žurka, pa morje. Pa se tega nažreš, pa zadiši po kostanju, pa po moštu, pa po vinčku. Pa se tega nažreš, pa zadiši po prazenkih, pa lučke, pa kuhanček. Tako krasno se vse kolobar, da res sem fan. Ne predstavljam si, da bi se preselil nekam, kjer bi bila bolj enolična klima. Tako da toliko v navdihu za ta komad, ki je pa sicer ljubezenski. Ko noč tehta več kot dan, ptice odletijo stran. Midva pa
midva pa, kot lahko gotoviva, drugače se prilagodiva. Ko zima davek, če pobrat, čuvaj gozda grejo spat. Midva pa, midva pa, midva pa, midva pa, kot lahko gotoviva, drugače se prilagodiva. Tako lepo se zadiši, kot vonj domače hiše, kot tiste dni, ko jaz in ti želela sva še više. Je to ljubezen brez ovir, v nas ujit prastari mir, za vse ljudi en vlak in tir, za mojo sliko tvoj okvir. Ko sonce staja zimski plašč, vse se ženi kot nalašč. Midva pa, midva pa, midva pa, midva pa, midva pa ničesar kriva, drugače se prilagodiva. Ko dan spet tehta več kot noč, vse tako je kot nekoč. Midva pa, midva pa, midva pa, midva pa, v tem svetu jasnih mej se iščeva naprej. Tako lepo se zadiši, kot vonj domače hiše, kot tiste dni, ko jaz in ti želela sva še više. Je to ljubezen brez ovir, v nas ujit prastari mir, za vse ljudi en vlak in tir, za mojo sliko tvoj okvir. Je to ljubezen brez ovir, v nas ujit prastari mir, za vse ljudi en vlak in tir, za mojo sliko tvoj Hvala lepa. Zdaj pa sledi en tak pelinkovček za presekati. Premierno sem jo izvedel na en civilen porok. Bi mogel prav posneti close-up matričarke. Od tako širokega nasmeha, da bi lahko vse modrostne zobe preštel, pa do orade pečene na žaru, tako. Še dobro, da je bila žlahta v igri. Ljubezni, kot tista velika smreka je naslov.
Ljubezen je kot tista velika smreka, prevelika za premajhnega človeka. Tako zgleda, ke da vzrasla do neba. Na koncu je pa lubadar, na koncu je pa lubadar, na koncu je pa lubadar v Grancla. Na koncu je pa lubadar, na koncu je pa lubadar, na koncu je pa lubadar v Grancla. Hvala. Ja, lansko let sem rekel, da se pa res nam prijavil na noben festival več. In se tudi nisem, pa je pa prišel razpis za festival šansona. Pa se tudi nisem mislil odzvati, dokler ni prišla tista prekleta zadnja noč, ki je bil rok za oddajo in sem dobil klasične nosečniške simptome. Mislim, da je bila ura 23:57, ker sem oddal tale komad, ki je postal pol celo zmagovalen. Dekle iz zlatih sanj je naslov. Čakaj me ljubezen, greva se igrat, vse enkrat prvič ni se treba bat. To je moja dlan in to je moj podplat, temu se pa najbrž lepše reče zadnja plat. Ne beži nikar, ne umikaj mi oči, ko svežem te s pogledom drugo vam boli. To je bela rjuha, to je modra kri in to cvet rdički za Slovenijo dehti. Se dobro ve, kako se pride do vodi, na puščave suhih tleh, pri izvoljenih ljudeh, dekle iz zlatih sanj. Črno noč odeto, med želja skova, zame si do sveta. Ledaj na plan, srčece razpeto, da samo najde stran, kjer rodil se bo nov dan. Ne čakaj me ljubezen, greva se igrat, vse enkrat prvič ni se treba bat. To je moja dlan in to je moj podplat, temu se pa najbrž lepše reče. Ne jokaj se, lahko popraviva genom, lahko sem rekel, prosil te pa res ne bom. Pot te sama bo prignala na moj dom, da spoznam te sabo, Bogom, zemljo in še kom. Skrivnost je dar, ne vnovči zase je nikdar. Saj se vidi po sledih, da ima dež od obeh, dekle iz zlatih sanj. Črno noč odeto, med želja skova, sveto, ledaj na plan, srčece razpeto, da samo najde stran, kjer rodil se
Hvala lepa. No, tale govori pa o kolegih glasbenikih, ki so si za voljo širše prepoznavnosti dali operirati svoja imena in priimke. Največkrat gre za lepotno odstranitev šumnikov, pa tudi druge slovanske fonetične zagate. John je naslov. Iz Janeza nastal je John, globoko v sebi pa ostal še vedno on, ki so ga podcenjevali. Iz Janeza nastal je John, globoko v sebi pa ostal še vedno on, spoznal je, kaj lahko dobiš od Slovenca, ki te hvali. Zdaj končno bo zablestel tako, kot si zasluži, saj dobra glasba je zato, da nas čim več okuži. Zakaj bi se počutil kot roža sredi mraza in postal še ena žrtev lastnega izraza? Odšla je legenda, besede so odveč. Janez, ki postal je John, čeprav je Johnov več. Odšla je legenda slovenske gore list, čeprav srce mu pravi prekleti konformist. Žal ni zasijal, kot bi si zaslužil, preveč bilo je drugih Johnov, da bi svet okužil. Na koncu z avionom domov so ga poslali in takrat celo v novicah smo lahko prebrali. Odšla je legenda, besede so odveč. Janez, ki postal je John, čeprav je Johnov več. Odšla je legenda slovenske gore list, v smrt naj bi ga spravil nek glas, ki mu je pravil prekleti konformist. Janez, ki postal je John, iz Johna Janez je postal v domači fari, kjer je najbolj znan. Vsako leto se daruje maša zanj. Ja, tale vinček je mažve plana, ne? Jaz sem imel tudi cmok. Bomo pol poplaknili za kuski, se nova dolga, brez skrbi. Ja, morje, še trimava. Morje bo ta prva, ta je suška tudi. Pa ne govori o lepotah morja, ampak o enem lokalcu, ki morja še ni videl. Tudi taki so še pri nas. Snoč sem z morjem debatiral, snoč sem vsega se spovedal, ker strnak zacopran se zagledal, ker polepšan svet za dva. A ni Bogu nič več zame, da mi dal ta križ na rame, a ne
Daj poišči mačna veja, da predstava se konča. Morje, nisem videl, da je ljubezen. Morje, nisem videl, da je ljubezen. Morje. Morje nič ni odgovoril, morje pleše ni zavzdihnil, ki je bilo treba dvigniti red zauštala, še dišali po obal. Prsti z nucem se oddela, lahko kdaj še skapa bdela, preden se pokolija zavirbšna, hung že zdaj me pokopa. Hvala lepa. Zdaj pa še ena malo bolj eksotična spet. Tam v 80-ih pa 70-ih se je pri nas na suh pri Škofji Loki razpasla neka moda samskosti, da ostaneš sam z mamo. A do penziona, jaz sem k sreču bežal temu kelihu. Je šel mimo mene, ampak me pa navdihujejo te neposvečeni moški, ki so ostali sami. Ker pravijo ne pri duhovnikih, da so v celibatu zato, ker so kot reka, ki jo zajeziš na eni strani, da potem močneje teče po drugi strani, a ne. No, in mene pri teh samcih, ki pa niso duhovniki, zanima točen ta druga stran, kjer močneje tečejo. So res zanimivi liki, zanimive zgodbe, mislim, včasih na meji razumnega. No, in naslov komada je Za ožjega samca tožba. Sva jih prej z Matijo govorila, koliko radi popredalčkamo folk, ne. Mislim, zdaj, če niso v zvezi, si pa kar samc, ne, z veliko zašiljico. Mislim, kaj, če si v zvezi, si pa zvezancer, kaj mislim. V glavnem, ne bomo filozofirali, za ožjega samca tožba. Razjam pa tok se zdim, da so fant, kar spremeni, pa čakam, čukir, kaj djav. Pa da se kakšna stvar po konc postav, pa da se kakšna stvar, ki me obrne, pa da vse ena stvar pogled mi vrne, pa zdim, pa gledam, pa zdim, pa čakam, da prinesem jim kakšna palca, železenko ali pa žiro. Če
malce je ali pa ne, grem od sore v lokal, pa čakam čukirke djav. Pa da se kakšna stvar po konc postav, pa da se kakšna stvar, ki men obrne, pa ne vsa ena stvar pogled mi vrne, pa zdim, pa gledam, pa zdim, pa čakam, da pa ne se vim kakšna punčka, železnka ali pa žirav. Če punčka je ali pa ne, iz lokala pridem dan, pa čakam čukirke djav. Pa da se kakšna stvar po konc postav, pa da se kakšna stvar, ki men obrne, pa da vse ena stvar pogled mi vrne, pa zdim, pa gledam, pa zdim, pa čakam, da bi se Bog poslal kakšen cahen železenkov ali pa žirov. Po se mi pa Bog le prek dekle oglasi, po štingah pride mat pa prav. Šljiva, niste že mal pristar za jagat, dej se enkrat že ostal. Pa iz fantka spet se v desca spremenim, pokrovka se že ruka vreme v glav. Pa ji rečem, stavo si ne moram pomagat, se moraš gravžat po narav. Pa zdim, pa gledam, pa zdim, pa čakam, dem spet stari za en dan. Pa zdim, pa gledam, pa zdim, pa čakam, sonce nekdol prlo blan. Pa zdim, pa gledam, pa zdim, pa čakam, dem spet stari za en dan. Pa zdim, pa gledam, pa zdim, pa čakam, sonce nekdol prlo blan. Pa gledam, pa zdim, pa čakam, tem spet stari za en dan. Pa zdim, pa gledam, pa zdim, pa čakam, sonce nekdol prlo blan. Mateja Krečič. Hvala lepa. No, za slovo, uradnega dela, seveda. Bo pa zaigrala eno suško balado. Matija pravi, da je to moj najlepši komad, jaz se do tega distanciram. Ampak dejstvo pa je, če bilo zdaj čez 4 minute konc sveta, pa bi imel možnost zaigrati še en komad, bi bil to verjetno tale res. Kaj če bi malo luči ugasnil? Temno svetlobo. Temno svetlobo. Čist. Še bolj. Nič skrbeti zaradi klavirja v to. Če lahko še to, pa ono. Bravo! Abençoe kdo z mano bolo, a kdo z mano lunatolo. Žolta luč nad gmajna vstaja, tako pravel sket sred raja. Rmene lepe, rmene strehe, Kriste Jožef pa Marija, hči hvaležna, da obstaja, še nasedla deco klaja.
Ce noci meu zila kirpti ublubu detek teu lubu Ghețăm te ești Ce noci meu zila Kirmu varila Dejte Git jest lach Jemu wtedy Abençoe dos manabulo Avdos manolunatulo Am spicam get setilitas Drais kmocagram sak muštita Mlada svauka ležala Nekaj bilo nasred med nama Zdaj pa lihtek skrb leževa Ki ta drugo pa naveva Če noč me vzima Kirpti oblubu Detek te v ljubu Gecem te jest Če noč me vzila Kjer mu varila Detek it jest lach jemu wtedy Ljubezenska. Hvala vam.
miza, prinesel meni. Vsi smo jih vzeli, smo videli, sam da se nam pije. Človek je kar šokiran, ko se to košta. Sploh tako, kar vsak od nas pozna, pa žre doma. Ab specialiteta iz prepeličih jajčk, šnicel na zelišču postelc, pa vsirov srajčk. Ab vampe, ab ajmoh, tab zile pa klobasa. Ben hudič ni videl, ko bi zbral, da potegno asa. Ljubezen je ena, ljubezen je 100, ještě mi tisto, ti me pa to. Izbrala sva dober, plačala drago, zdaj pa počakva še mal, da vidva kva bo. Da vidva kva bo. En idiot, da vstal posam par pijač, eden ni naročil, neki bolj po domač. En se je mal afnal, dokler ni račun prišel, jaz sem pa kot zmeri svoja klasika izbral. Pičenka je imela sicer dlak, kot žena po zim, pa se je tak šlo se skuzla ven, da nagovorim. Ti pravijo, da so dobro zbrali, ti pa za en drek. Jaz svoj žen sem zjutraj dejal, lej, si z ljubezni, a tudi tak. Si z ljubezni, a tudi tak. Ljubezen je ena, ljubezen je 100, ještě mi tisto, ti me pa to. Izbrala sva dober, plačala drago, zdaj pa počakva še mal. Ljubezen je ena, ljubezen je 100, ještě mi tisto, ti me pa to. Izbrala sva dober, plačala drago, zdaj pa počakva še mal, da vidva kva bo. Zdaj pa kar kar v sosednji prostor. Da nazdravimo, hvala lepa. Hvala, Du, Hostnik in Krečič. S tem tudi zaključujemo današnjo prireditev v počastitev osrednjega kulturnega praznika. Želim vam, da jutrišnji kulturni praznik preživite mirno, kulturno, v družbi dobre knjige ali pa ob obisku katere od kulturnih institucij oziroma prireditev, ki bodo jutri imele odprta vrata. Vabljeni ste tudi v Mestni muzej Litija, ki bo jutri svoja vrata za obiskovalce odprl med 9. in 17. uro, brezplačne vodene oglede pa pripravljajo ob 10. in 15. uri. Hvala za nocojšnji obisk, prijeten večer še naprej in srečno!